А греш сам? Макси, напрей бо треба. Де, хоп. Гре он. Не вем како ви мотивирате своја отроке. Пар нас смо ше премејхни да би как штрудел или пак и подобен га било мотивацијско. Je pa definitivno motivacijsko, če je mami spredi. Ampak mislim, da je tole še edina razdalja, ko jo bomo prehodili. Kako naredi trobentica? Trara! Maksi, a te nesem? Danes sem si ponovno zavrtela en podcast in sicer sem bila lani točno en takle cajt gostja pri Tini na podcastu Lidl Slovenija ustvarjamo boljši svet. In predvsem me je zanimal, kako sem eno leto nazaj razmišljala v primerjavi s tem, kako razmišljam danes, ko sem eno leto dlje mami in predvsem, ko se mi je zgodilo ogromno enih stvari. In moram reči, da za 100% vsemi stvarmi, ki jih povem v tem podcastu, še zmeram stojim. Sem se pa naučila še ogromno enih drugih stvari, definitivno, ampak dajte ga poslušati, jaz vam ne znam drugače reči, veš svirt smatra, kako moja glava razmišlja o materinstvu in o aktivnosti in o preživljanju časa z otroci v naravi ali pa komplet družine, ker sem takrat kar v redu povedala. Pa. Dej pomahi v senco takole, hej! Živjo in dobrodošli v novem vlogu. Danes vam bova z Maksom pokazala eno tako zelo luštno pot. Tukaj je v Begunja, na Gorenjskem. V bistvu ena taka zelo preprosta. Zbrala sva si jo pa zato, ker je mičkam bolj nižinska in dokler je v hribih še sneg in je spodi toplo, se zgodi ta termika, da potem začne fajn veter pihati. Tako da takrat se z Maksom izogneva višjim legam in se potikava bolj po teh nizkih poteh. Ampak point je itak v tem, da greva po vrtcu še nekaj početi, da greva še malo raziskovati in take poti, učne poti, pretežno ravninske poti so idealne. Tako za nas, ko smo mogoče že v službe pa od dneva malo zmatrani, kakor seveda tudi za otroke, ko so od svoje službe pa dneva malo zmatrani. Tako da mogoče dejte pogledati v vaši okolici, če obstajajo kakaj naravoslovne učne poti ali kakaj zgodovinske poti, na kateri smo za danes. In se odpravite tja, ne komplicirajte, sam pejte vas. Ne, pokliči ga. Sky! Sky! Nama skriva tale najna destinacija današnja. Opa!
mi smo se odločili, da se od gradu Kamen v Begunje nazaj vračamo po kolesarski. Naredili smo po mojih 20 metrov po travniku ob glavni cesti, ki pelje pod gorami. Potem smo prišli na kolesarsko, lepo v zadnji stran od glavne ceste, brez prometa. In tako bomo lepo naredili krog nazaj do našega izhodišča. Kje je mu, Max? Ni Nija, ne? Kam pa je šel mu? Pa. Tako. Pa zaključujemo točno tam, kjer smo začeli, na parkirišču pri Krpinu. Tako da, ko sem prej omenjala motivacijo, to bo ga na koncu, definitivna motivacija. Sporočilo, ko sem ga hotla za danes pustiti, je pa to, da peljte jih ven. Peljte sebe ven, pokažite jim naravo, pokažite jim, ko se dela, ko ti zna biti dolg čas. Da se giba, da se raziskuje, da se prestavlja palce. In verjemte, da te naredil obema zelo lepo uslugo. Se vidimo v naslednjem vlogu.